Sledi večnosti. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, lepo pozdravljeni. V veselje mi je, da v tokratni oddaji gostimo štiri mlade, ki bodo to poletje kot prostovoljke in prostovoljec svoj prosti čas namenili sočloveku in to v misijonih daleč stran od doma, tudi na drugi celini. 50 prostovoljk in prostovoljcev se odpravlja tudi letos pod okriljem programa POTA, ki ga pri nas izvaja katoliška mladina v misijone v Kenijo, Indijo, Turčijo, Argentino, Kazahstan, Ukrajino in na Madagaskar. Kje bodo izkušnjo evangelizacije in služenja bližnjemu izkusili naši gostje, ki se na pot pripravljajo že več mesecev, nam bodo kar sami razkrili. Prosim najprej Elizabeta Žust, kam se odpravljate, bo to prvi misijon za vas? Torej, jaz se letos odpravljam v Turčijo in sicer na zahodni del Turčije, v Izmir. Lani sem bila pa tudi v Ukrajini, no? Tako da bo to drugi misijon za me. V Izmirju deluje znan slovenski misionar. Tako je, Martin Kmetec. Škof. Ja, mislim, da ga oni kličejo sicer pater Martin, no, tako da moram se zdaj malo vaditi, da bom pravilno izgovarjala. Kam se vi odpravljate? Jana Tisovic. Jaz se odpravljam letos na Madagaskar že drugo leto. Lansko leto sem bila z oratorijsko ekipo, leto se pa odpravljam z zdravstveno-tehnično ekipo. Kaj vas je pritegnilo, kaj vam je ostalo tako zapisano v vašem spominu, srcu, da se vračate na Madagaskar? Jaz mislim, da toplina ljudi in samih misionarjev, ki so tam, res je taka enkratna izkušnja, ki pusti pečat na tebi in na ljudeh okoli tam. K kateremu slovenskemu misionarju pa greste? Letos bomo samo pri Janezu Krmelju v njegovem misijonu v Ampitafa. Boste obiskali misionarja Pedra Opeka? Tudi ga bomo spoznali med potjo, preden bomo šli k Janezu dol na jug. Trina Posedel, vi pa odhajate v Kazahstan, v Srednjo Azijo. Tako je. Gremo pa k misionarju Miho Majetiču, je tudi slovenski. Bomo izvali dva oratorija, pa se deležili tudi enega srečanja mladih. Za 3 tedne gremo. In odhajate prvič. Ja. In z nami je še Martin Peterka Skobe. Kam pa bo vas odpeljala pot? V podsaharsko Kenijo, v mesece Lodvar, to je na severozahod države, blizu jezera Turkana. Tam bomo delovali v 3 centrih za otroke z različnimi oviranostmi, pa organizirali tudi konferenco za mlade iz tamkajšnje škofije, kjer si bomo podelili malo poglede na svet in duhovnost, vero. Čeprav vem, v Keniji ni slovenskega misionarja. Tako je. Torej ne boste pri Slovencih, pri komu boste torej? Žal ne pri Slovencih, ja, to je, bom rekel, edini minus mogoče Kenije, v primerjavi z ostalimi misijoni. Bivali pa bomo tam v župnijskem domu, letos nas bo sprejel župnik Janez Bosko, okrog nas bo pa spremljal večni spremljevalec Kristofer Resto, tamkajšnji koordinator mladinski. Odhajate v 4 različne države, ali ste si sami izbrali misijon oziroma kaj je pretehtalo, naprimer, da želite iti v Kenijo, torej v Afriko? Tako ja, jaz sem si sam izbral misijon, pretehtal predvsem to, da lahko povežem tamkajšnje delo s svojim študijem, študiram psihologijo in se mi zdi, da bom lahko tam se naučil veliko novega in tudi nekako vključil svoje talente, poznavanja dela z družino, s posamezniki s prostoduševnim zdravjem in posamezniki v narobu družbe, tudi raznimi oviranostmi, ki ima tak potrebujo razne prilagoditve v vsakdanjem življenju in bomo lahko tam najmanj svoje prisotnostjo naredili nekaj dobrega, pa tudi še kaj več. Smo pestra ekipa, gre tudi zraven fizioterapevtka, kinezologinja, biologinja, tako da smo vse stransko opremljeni. Pa še urbanistka, ona bo pa tudi, se mi zdi, da na svoj način prispevala k celostni obravnavi tako in pomoči. Elizabeta Žust, vi ste bili lani v Ukrajini, letos greste v Turčijo, na zahodni del Turčije. Zakaj Turčija? To je dobro vprašanje. Jaz si pa v bistvu nisem prav sama izbrala tega misijona, ampak bi rekla, da je bil nekakšen splet okoliščin, no. Mogoče tudi neko
božje delovanje. No. Tako da nimam čisto odgovora točno, zakaj je Turčija, ampak ko sem dobila potem ponudbo, nekako nisem mogla zavrniti. No. Glede na lansko letno izkušnjo, sem kar mogla reči da in se zdaj veselim, no, tega misijona. Jana Tisovic, vi ste že malce nakazali, kaj se vas je lani dotaknilo na Madagaskarju. Letos greste v zdravstveno-tehnični ekipi. Kaj boste delali na Madagaskarju? Zdravstveni del ekipe bomo pomagali v porodnišnici in bolnišnici in tudi v ambulanti. Tehnični del ekipe pa bo pomagal pri napeljavi vodovoda in elektrike. To je nekak naš okviren plan. Tri na posedel, Kazahstan. Malce ste že nakazali, kaj boste počeli. Ste si sami izbrali Kazahstan? V bistvu je bila moja prva izbira Kenija, ker sem že res 2 leti želela tja, da bi delala z mladimi. V bistvu pa, ko sem dobila priložnost, da grem v Kazahstan, nisem mogla zavrnati, ker imam v bistvu možnost, da grem tudi za en ten, torej z mladimi in z otroci. Pa tudi, ker mi je zelo všeč ruski jezik, bom lahko en mesec tam vadila, pa se mogoče še boljš naučila. Kazahstan je večinsko muslimanska država. In se zaradi tega morda še kaj dodatno bolj pripravljate? V bistvu smo imeli že veliko glede kulture, pač teh tem. Smo se pripravljali, kako spremati njihovo kulturo in v bistvu bo mal problem za naše oratorije, ker moramo na nek tak posredni način v bistvu jim predstaviti, da gre za katoliško vero. Tudi recimo te naslovi oratorijo niso pač direkt povezavi s Kristusom, ampak so recimo naslovi kakih risank, da otroci ne vedo takoj. Elizabeta, vi ste del pripravljalne skupine, torej ste del te ekipe, ki vodi program Pota pri katoliški mladini. Kako pomembne so priprave na takšno pot in kako mlade pripravite, da gredo, na primer, povsem drugo okolje? Torej, sem del ekipe, sicer prvo leto. Priprave, tako, če si z mojega vidika iz lansko letne izkušnje, se mi zdijo tako ključni del, da se ekipa že preden sploh greš na misijon, nekako uspe povezati, da se uspejo pač posamezniki med sabo spoznati, ker ko prideš na misijon, je toliko enih dejavnikov, mogoče neznanih dejavnikov in je fino, no, da mogoče pred tem že spoznaš nekoga. Zdaj, kako te priprave potekajo, v bistvu ključni del sta 2 pripravljalna vikenda, ko se odvijata tam nekje konec januarja, pa potem naslednji v marcu. Na vikendu je ogromno enih vsebin, tako duhovnih, kot pa tudi bolj praktičnih, v smislu pač recimo o kulturi in tako naprej. No. Potem pa še priprave so pa tudi sestavljene še iz tega, da se vsaka skupina poda na neki izziv iz cone obdobja, ter pa tudi zbiranje sredstev, ki jih potem nesemo tamkajšnjim misionarjem. No. Pa še tudi ogromno nekih drugih detajlov. No. Jana, kaj je bil največji izziv na Madagaskarju lani? Bi rekla, da sama komunikacija z domačini, ker noben iz naše skupine ni znal zares dobro francosko in sicer tamkajšnji ljudje govorijo francoščino in malgaščino, tako da ta del je bil kar v izziv, pa tudi kulture se zelo razlikuje z našo slovensko, tako da je bilo prilagajanja, ampak se mi zdi, da je tako na koncu vidiš, kako so tamkajšnji ljudje dobrega srca in polni vere in tudi tebe navdihne to. Kaj bi vi svetovali vašim kolegicam, kolegom, ki gredo letos prvič na tak misijon? Jaz bi rekla, da se prepustiš Bogu in njegovemu planu, ki ga ima zate in zaupaš svoji skupini, tudi če je kdaj težka situacija, da jo deliš za svojo skupino, ker je to jeder, ki ga imaš tam. Daleč si od svojih družine, daleč si od svojih prijateljev. Včasih ni signala, da bi jih lahko poklical in je res pomembno, da vzpostaviš stik s svojo skupino in z misionarjem, da imaš neko varno cono tudi tam. Na misijonu ste mesec dni, približno, ne? Mesec dni. Martin, vi odhajate v Kenijo, sva nekajkrat že danes dejala. Kaj bo za vas največji izziv tam? Na kaj se najbolj pripravljate? Se mi zdi, čist tak prvi stik, se mi zdi, bo največji izziv. Zdaj smo imeli tudi eno delavnico o odnosih in smo imeli eno praktično vajo, pri kateri ne se skušala predavateljca, se pravi, pripraviti na to, kako postaviti neko svojo mejo, ker te afriški narodi so zelo čuteči, radi stik, telesni dotik in se mi zdi, da nam bo to mogoče na začetku manjši problem,
ker imamo različne svoje cone osebnega prostora. Mi je to mogoče bliže kot kakšnim drugim članom moje skupine, ampak se mi zdi, da mi bo to tudi osebno neki ziv in tudi se tam razkomotati, bomo pa seveda atrakcija v tisti vasi. Tako da po moje na začetku bo to. Mogoče malo skrbi, ker je Kenija precej kriminalno obogatena država, kako bi se drugače izrazil, in je tudi, se mi zdi, da glede na to, da se odpravljam samimi dekleti, je to predvsem izziv zaradi tega, ker je ženska, ima neko drugačno vrednost kot v naši kulturi in treba pač precej paziti. Mogoče mene kot edinega moškega člana skupine malo skrbi, se pravi, dobrobit svoje skupine, ampak se bom potrudil, hodim v fitness, tako da bomo se zrihtali. Jana, ki je bila na Madagaskarju lani, je prikimavala ob tem, ko ste opisovali kulturne razlike med Slovenci pa prebivalci Afrike, različnih narodnosti. Ste vi to doživeli na Madagaskarju, torej da ljudje, da moraš se naučiti reči ne, nekako mejo postaviti? Ja, imajo mal drugačen občutek za bližino, kot ga imamo mi. Mi smo, se mi zdi, zelo neka izolirani ljudje glede telesnega dotika, ker oni se izražajo drugače. Oni izražajo to veselje, da te vidijo, da si tam za tem, da te objemajo, da so zraven tebe. Tako da zna biti za nekatere to velik izziv, ampak se mi zdi, da jim lahko zlahka pokažeš neko svojo osebno mejo do telesnega dotika. Nisem doživela neke take izkušnje, ki bi zares rekla, da mi je bilo zelo neprijetno ali pa v tem smislu. No. Vsekakor je pa to edinstvena izkušnja drugačne kulture. Trina, Kazahstan, kako pa se ve pripravljate oziroma imate v skupini tudi kakšnega fanta? V bistvu v naši skupini smo 4 dekleta, tako da je to po moje manjši izziv, ampak imamo tudi enega, mislim, naš misionar je v bistvu pride že na letališče po nas, ne bomo nikoli prepuščene samim sebi. Mi v bistvu se pripravljamo že zdaj pol leta s temi vikendi in s cono obdobja. S cono obdobja. Se mi zdi pa v bistvu, da bo naš največji problem pot do tja, ker moramo v bistvu zamenjati 5 letal v bistvu po celi poti. Teda ja, da se ne bo kakovček izgubil, no. Verjame, tudi to je pomembno. Elizabeta, rekli smo, da ste bili lani v Ukrajini, letos greste na zahod Turčije. Odhajajo pa mlade prostovoljke, mladi prostovoljci tudi v Indijo, Argentino, Ukrajino. Kaj pa ti pravijo, kako se pripravljajo, naprimer Argentina, kaj se bo dogajalo v Argentini? Kaj bodo počeli mladi misionarke, misionari iz Slovenije v Argentini? Oni bodo v bistvu s tamkajšnji tudi argentinskimi Slovenci nekako sodelovali in bodo tudi z njimi pripravili program. Argentina je v bistvu en tak projekt, kjer niso v ospredju toliko delo z otroki, ampak bolj z mladimi in tudi bolj z starejšimi in z brezdomci. No. Tako da Argentina ima tudi torej to področje pokrito. Zdaj ostali projekti pa Indija, no, recimo, bojo delali v šoli. Ena v bistvu v Indiji ena šola z dekleti, ki v bistvu vodi ena laiška misionarka slovenska in bodo punce pač pomagale v tisti šoli poučevati. Kaj pa Ukrajina? Ja. Vi ste bili lani v Ukrajini. Ukrajina je pa v bistvu tako, da greš k sestram, so misionarke in pomagaš voditi 2 oratorija. Kam? V kateri del Ukrajine? Ja, torej se gre tudi na zahodni del Ukrajine in sicer regije Zakarpatje. In ja, 14 dni vodeš oratorij, najprej v njihovi vasi, potem pa še eno vas, sosednjo vasno. Potem zadnji teden misijona pa opravljaš neka lažja fizična dela. Mi smo recimo lansko leto pleskali eno hišo, pa tako kosilimo okrog samostana in še različna dela. No. Ali boste seboj vzeli morda kakšen material, Jana? Ja, mi že pridno nabiramo zdravila, potem tudi oblekce za novorojenčke, dojenčke, tudi za mladostnike. Nabiramo tudi kakšne opremo za tehnični delo ekipe, od nekih strojčkov do orodja, tako da bomo veliko nesli tudi sabo. Vsak bo imel 2 potovalke, v kateri damo lahko do 23 kil, tako da ja. Bomo kar velik nesel sabo. Kaj pa Martin, Kenija? Mi smo tudi že v bistvu zaključili polovično fazo pakiranja.
v Kejku smo kupili vreče in smo noter razložili razne zdravila, ki smo jih dobili pro bono iz lekarn, pa iz župni, kjer smo bili dejavni zdaj zadnje nedelje v okviru zbiranja sredstev. Sa bomo nesli tudi velikega tazga pisarniškega materiala, ker bomo v stiku tudi z nekimi šolami, to pomeni svinčnike, barvice, šilčke, take zadeve, pa poleg tega tudi razne športne rekvizite. Tako da, tako kot ostale ekipe, bomo imeli vsak 2x23 kil, tako da bomo probali čim več sabo dolnest, da probamo čim več v tem času tudi nekih takih materialnih stvari, ki štejo prinesti sabo. Boste tudi kaj nesli iz Slovenije v Kazahstan, Trina? Pa nas pa v bistvu ni tako pomembno, pač material, kaj prinesemo. Moramo pa narediti punce, majice za tamkajšnje animatorje. Pa v bistvu te drobnarije za oratorijo, recimo vrvice, obeski, kake perlice. Pa, kakor sem po vinkih izvedla, naš misionar tudi zbira spalne vreče in se je letos odločila v bistvu sam naše pač ohrano spodi, da ne bomo rabile nazaj nositi. V bistvu se pa dobimo jutri z njim, tak da nam bo še bolj podrobno povedal. Kaj pa v Turčijo, zahodno Turčijo, boste Elizabeta kaj vzeli s seboj? Ja, mi smo pa tudi glih kar sprašvali v bistvu tega misionarja Martina, če moramo kaj prenesti sabo, pa je rekel, da ne rabimo nič kaj nositi sabo, mi v resnici bomo tam pomagali restaurirati. Torej, obnavljajo tam kakšno cerkev in bomo, tam je tudi ena slikarka Slovenka in bo ona nekako nas vodila skozi restauratorstvo, torej nobeno odnosa ne, ni nekako vešča tega dela, tako da se nekako zdaj trudimo izobraževati v tej smeri oziroma skušamo poiskati tudi neko gostje, ko nas bi malo peljala v to delo, no. Tako da zdaj se temu posvečamo. Kaj pa finančni vidik takšne poti, Jana? V bistvu let na Madagaskar ni poceni. Tako je okoli 1200 evrov sam let, potem pa so tukaj še cepljenja, antimalariki, sama priprava. Je velik finančni zalogaj, ampak obenem se mi zdi, da s tem res pokažemo svojo pripravljenost iti na misijon, delati nekaj dobrega, tako da se mi zdi, da se vse da prek študentskega dela. Martin, tudi vi delate v prostem času, da si lahko privoščite to pot v Kenijo? Tudi. Ste morda zbirali tudi prostovoljne prispevke po župnijah? Tako je. Zdaj le nekaj nedelj. Smo se večinoma razdelili na pol, kakor je šlo, se pravi, 15 je, tako da pol je 2 pa 3, tako, no, kakor sem ne me uspel. Pokrivali smo v glavnem, se pravi, srednjo slovensko regijo, nas je večina iz tukaj. Recimo naslednjo nedeljo gremo v Sežano se predstaviti. Čist moja izkušnja iz tega procesa zbiranja je, da so ljudje ushičeni, ko vidijo mlade, jed na eno tako, bom rekel, noro dogodivščino, sploh s tem glavnim namenom je to znanjati vero. Mogoče se tle kot organizacija razlikujemo od mogoče drugih humanitarnih odprav, veliko se mi zdi, tudi je nekaj medicinskih odprav, ampak se mi zdi, tudi ta velika konotacija vere, duhovnosti zraven, se pravi, da gremo kot laični misionari. Tako da se mi zdi, ljudje to čisto drugače sprejmejo in so tudi zelo veliko pripravljeni nekak finančnih sredstev temu nameniti. Tako da mi smo že skor konc z zbiranjem sredstev, tako da meni se zdi, da je to tudi pokazalo eno pripravljenost, nam rekel slovenske javnosti, ampak občestva, cerkvenega občestva pri podpori takih projektov. Kakšne imate pa vi izkušnje, Trina? Mi smo že zaključili zbiranjem naših sredstev, smo že tudi prekoračile, tako da v bistvu zdaj smo mi nehale. Pač je nek zalogaj, ampak če si pripravljeno vložiti svoj čas in trud, se mislim, da vse da, pa res se pač, kakor je že Jana povedala, se pač izplača, pa tudi narediš več za te domačine, te tujih držav, kakor pa za sebe. Res pokažeš neko pripravljenost. Elizabeta? Ja, torej mene zdaj v glavi odzvanja, recimo, ko je Martin tako lepo opisal, no, to zbiranje sredstev, se spomnim jaz lani, da me je bilo v resnici, ko sem šla prvič, zelo straha, ne? Ko greš nekako tako pred ambon, po koncu maše, poveš pa raznanilih, tako no, jaz nisem nekako javni nastopač in mi je bilo tega malo strah, no, pa pridem gor in začne govoriti in je bilo tako, ok, ves ta strah je nekako zbledel, ker v resnici sem tako z nekim takim mirom me napolnil, ker itak jaz ne grem zbirati za sem, pa grem zbirati za tiste ljudi, ki so tam in v resnici grem delati tako za Boga. In mi je bilo to ful tako, se spomnim, da potem od takrat naprej, od tiste prve izkušnje mi je bilo nekako prav neko lepo dejanje, to zbiranje in glih to, tudi ljudje so res pokazali neko pripravljenost in res tako, ja, res so bili pozitivno presenečeni in
kot je Martin pripravil besedo, vzhičeni. No. S kakšnim občutkom si želite, da se vrnete nazaj, Jana? Kaj pričakujete iz te poti? Pa v bistvu si delam v glavi čim manj pričakovanj, če sem čisto iskrena. Se mi zdi, da ko bomo prišli tam, to če imamo neka pričakovanja že vnaprej dorečena v glavi, bo lahko čist nekaj drugega. Poskušam postiti to, kar se bo neki božji volji in volji misionarja. Sem pa prepričana, da bomo vsi, da to nekaj ne grejo na Madagaskar, prišli po misioni z eno tako močno izkušnjo, ki nas bo napojila tako duhovno, kakor mogoče z nekim notranjim mirom, nekim občutkom dobrote in hvaležnosti. Martin? Se mi zdi najboljši, da si ne delamo previsokih pričakovanj, ampak jaz pa imam neka pričakovanja v zvezi s tem, kaj bi dobil tam. To mogoče je moje pričakovanje oblikovano na podlagi izkušenj bivših prostovoljcev, sploh, ko smo se pogovarjali, kaj tudi letos na tem projektu kar nekaj lanskih se vrne nazaj, Jana med njimi, je tudi kar nekaj takih primerov. In iskreno hočem prijeti nazaj mogoče drugačen človek, pa ne, da je ful kaj hudga zdaj le z mano trenutno na robe, ampak v smislu, da bi v tem kapitalističnem svetu znov cent malenkosti, da bi prišel nazaj z več energije in mogoče življenjske energije in več ene strasti in več enega zaupanja v božjo previdnost, ki bi mi pomagala pol in upravljati, se pravi, delo v poklicnem življenju in potem v družinskem življenju in tako nekako širiti to veselje, ki ga bomo prijeli tam, tudi tukaj med Slovence. Trina? Ja, ko sta že bala povedala, mislim, res ne sem med previsokih pričakovanj, tudi jaz jih nimam, že kot sem povedala, v bistvu se nisem za ta misijo čist na začetku odločila in tudi nisem vedela, v kaj se podam, ko sem zvedela, da sem sprejeta. V bistvu pa se mi zdi, da pač bomo mi vse en dal več ninko, kar lahko, mislim, sami sebi damo in se mi zdi, da moramo sam pač prepustiti ves, mislim, naš čas pa naš trud tem otrokom pa njihovim prebivalcem, da pač res pokažemo neko hvaležnost. Trina, želim vam, da se vam uresniči vaša prva želja prihodnje leto. In še Elizabeta? Mogoče tako moje pričakovanje ali pa to, kako si predstavljam, da se bom vrnila nazaj, mogoče bi rekla z besedo pogumnejša ali pa z večjim zaupanjem. Ja. Tudi mogoče avtomatsko primerjam lansko izkušnjo, ko sem se vrnila nekako pogumnejša. No? Tako da mogoče v tej smeri. Pa še nova znanja boste s področja restauratorstva osvojili. Ja, evo, super, to pa tudi, ja. Morda mi pride še kaj prav. Zagotovo. Spoštovane gostje, Elizabeta Žust, Jana Tisovic in Trina Posedel ter spoštovani dragi gost, Martin Peter Kaskobe. Želim vam, da se vam uresničijo vaše želje, vaši načrti v misijonu in da vas bo ta izkušnja obogatila. Drage poslušalke, spoštovani poslušalci, hvala vam za pozornost. Oddajo Sledi večnosti sva pripravila tonski mojster Janez Ahlin in Nataša Lang. Oddaja je že na spletni strani našega programa, najdete jo med podcasti, na nekaterih družbenih omrežjih in na platformi RTV 365. Sledi večnosti.